Urap, jo, jaz Nemke in spet je leto naokoli, bliža se nam 16. dnevi slovenske knjige in spet bomo lahko repali na Grajskem trgu. 25.4. ob enih v sodelovanju z MKC-om, pošljite prijave na mk.tekoci@gmail.com, če se hočete pokazati, dokazati, kakorkoli. Več info to spodaj v filmčku, v glavnem vidimo se 25.4. ob enih. Do your thing, boy.